podpisali pogodbo za projekt za mobilnost starejših, obnovili in dogradili gasilski dom v Črnomlju. V Mirenski dolini vnovič odmevale orglice. Dobro večer. Za učence in dijake jugovzhodne Slovenije so se danes začele zimske počitnice, v Novem mestu pa so v spredje postavili starejše. Tudi v novomeški občini je namreč vse več starejših občanov, ki potrebujejo prevoz pri svojih opravkih. Zato bo v kratkem zaživela storitev prevoza za starejše in invalide, ki jo bo mestna občina omogočila v sodelovanju z Društvom upokojencev Novo mesto. Projekt je nastal kot odziv na pogosto izražene potrebe ranljivih skupin po prevozih. Novomeški župan Gregor Macedoni in predsednica Društva upokojencev Novo mesto Rožca Šonc sta zato danes podpisala pogodbo, s katero želijo izboljšati mobilnost in socialno vključenost starejših ter invalidov. Na ta način bojo brezplačno lahko si zagotovili prevoz, predvsem za tiste najnujnejše potrebe, za obisk zdravnika, lekarne, upravnih organov. Občina je v ta namen zagotovila električno vozilo, ki bo upokojencem in invalidom, ki imajo prijavljeno stalno bivališče v novomeški občini, na voljo od ponedeljka do petka, praviloma med 7 in 16 uro. Občina zagotovi storitev klicnega centra, tukaj bomo sodelovali in smo najeli storitev Zavoda Zlata mreža in pa bomo mi vse te materialne pogoje, ki bojo dodatno se pokazali, medtem ko Društvo upokojencev zagotavlja šoferje prostovoljce in pa koordinatorja teh šoferjev. S strani društva smo v bistvu v program in ta projekt vložili naše prostoferje, to se pravi voznike, ki bojo opravljali prostovoljno te prevoze. Prav danes smo imeli izobraževanje, bilo je 11 prostoferjev prisotnih. Prevoze bodo vozniki prostovoljci opravljali v novomeški občini, izjemoma pa bodo uporabnike peljali tudi do zdravnika v straški občini. V protokolu Zlate mreže oziroma projekta prostofer, ki ga izvaja Zlata mreža, je potrebno napovedati prevoz 3 dni pred potrebo. Uporabniki bodo lahko prevoz naročili prek klicnega centra na številko 080 10 10. In koliko je dejanskih potreb po tovrstnih prevozih? Točne številke v tem trenutku bi težko navedla. Če pa izhajam iz podatkov, kako navajajo starejši, koliko je potreb, moram pa reči, da je od 2000 vključenih v program Starejši za starejše izjavljalo to 8-9% vključenih. Začetek izvajanja storitve je predviden 5. marca, na podlagi prvih odzivov pa ga bodo smiselno nadgradili. Člani prostovoljnega gasilskega društva Črnomelj so se leta 2016 lotili obnove in dograditve gasilskega doma, zgrajenega leta 1970, ki je zaradi povečanega obsega dela, novih vozil in opreme postal pretesen. Vsa dela so končana in minulo soboto so energetsko saniran in razširjen gasilski dom slovesno predali namenu. V prvi fazi smo razširili dom, se pravi garažne prostore, nekje v 100 kvadratnih metrih neto površine. V nadstropnih prostorih pa so uredili sejno sobo in več drugih prostorov, potrebnih za njihovo dejavnost. Celotna naložba je vredna 150 tisoč evrov. Večji del denarja sta zagotovili občina Črnomelj in tamkajšnja gasilska zveza. Gasilci pa so prispevali veliko ur prostovoljnega dela, so povedali na slovesnosti, ki so se je udeležili tudi predstavniki prijateljskih in pobratenih gasilskih društev iz Slovenije in Hrvaške. Trenutno smo zelo zadovoljni s prostorsko ureditvijo, nekako shajamo z ureditvijo te opreme, vozil. Glede na vse naloge, ki so jim zaupane in glede na povečano število intervencij, pa bo najbrž kmalo potrebna tudi posodobitev gasilske opreme in vozil, dodaja Klemenčič. V zadnjih letih se še posebej povečuje število njihovih intervencij o prometnih nesrečah na območju celotne Bele krajine. Požarov je sicer nekoliko manj.
ampak te požare, ki pa so se v zadnjem času pojavili, so pa tudi nekaj zelo zahtevni. Ne? Tako da mora biti gasilci ustrezno opremljeni, usposobljeni, da lahko v takih primerih ukrepamo. Ne? Posebej bi rad izpostavil dva požara, požar v domu starejših občanov in par dni zatem še požar v Ručetni vasi, kjer so bile tudi smrtne žrtve v požaru, kjer so bile težko poškodovane osebe. V letošnji zimi pa beležijo tudi kar nekaj dimniških požarov. Zato Vajs opozarja. Dimnike je potrebno redno pregledovati, redno čistiti in poleg tega je potrebno biti tudi pozoren na gorivo, ki polagamo v peče. Pomoč gasilcev je seveda nepogrešljiva tudi ob naravnih nesrečah vseh letnih časih. V teh dneh tudi ob snegolomih. V Krškem so odstranili dotrajani nadhod nad železniško progo, zdaj pa delajo novega. Načrtujejo tudi peš most čez Savo v bližini glavnega mostu. Takšni mostovi reko približajo ljudem in povezujejo mesto, so dejali načrtovalci na predstavitvi projekta. Načrt je že star, cilj pa je reko narediti kot povezovalni element med Vidmom in starim mestnim jedrom. Zato je letošnje leto v načrtu, da bi naročili načrt, torej projekt za gradnjo. Gre pa za lokacijo med, se pravi, na štajerski strani trgovina Kemo, na krajinski pa tam, kjer je na tej obvoznici Krško oziroma tej cesti G1, trenutno državni šikana. To je pred Svetličarni, tam bo priključek na krajinski strani. Novi peš most, zgrajen enkrat v naslednjih letih, bo stal okrog 2 milijona evrov. Za pešce in njihovo varnost bo poskrbel tudi nov nadvoz nad železniško progo. Torej, ta nadvoz oziroma nadhod na železnico je v bistvu prvotno bil zamišljen kot manjši poseg, kjer bi šlo za sanacijo tega mostu, ki je sicer tam že mnogo let, je bil dolgo časa tudi v funkciji, nekaj časa pa zdaj, dokler je bil v lasti tovarnice Loza papirja oziroma Vipa, pa so ga zaprli, torej oni, ker je bil pač v njihovi lasti zaradi varnosti. Vendar se je v pogovoru s slovenskimi železnicami izkazalo, da je na tako dotrajanem objektu obnova nesmiselna in na občini so se odločili za naročilo nove konstrukcije. Staro so odstranili, nov nadhod pa bodo za 97 tisočakov izdelali v podjetju Vili Stadler. Mislim, da pa, ker še dolgo časa verjetno ne bo podhoda pod železnico, bo to lahko nadomestilo, da ne bodo otroci, ki prihajajo z vlakom v šolo, da ne bodo mogli čas, pa da ne bodo rabili preko železnice hoditi. Nov nadhod bo postavljen konec letošnjega junija. Leta 1908 je 19 km dolga železniška proga povezala Mirnsko dolino med Trebnjem in Krmeljem. Leta 2018, po 110 letih, so na isti razdalji to storile majhne orglice, edino glasbilo, v katerega se diha. Festival Ahte orglice je doživel že svojo 19. izvedbo. Zakaj je tvoj klavir pomembnejši, kot so moje orglice? Se sprašuje idejni oče festivala Stane Peček. Že na samem začetku smo si visoke cilje postavili. Enega še nismo pripeljali do konca in to je ustno harmoniko bi radi spravili v sistem glasbenega šolstva. Ko bo zdaj je pred izidom učbenik in mislim, da je to prvi korak. V Mokronoškem upravno-kulturnem centru so se na večernem gala koncertu predstavili številni virtuozi ustne harmonike, ki stremijo k temu, da ta ljudski inštrument še bolj pridobi na veljavi. Imamo en pregled dogajanja, čeprav manj ali več se pojavljajo skozi isti ljudje, ne? Ampak vse je lušno tudi to. In pri nekaterih je opaziti napredek, vedno si kaj se potrudijo, da naredijo kaj več. Ne? Njegova glavna vrednost je v tem, da promovira glasbo, je vseeno, s katerim inštrumentom se je lotimo. Z orglicam lahko vsak, bi rekel, zelo intimno doživlja glasbo. To je inštrument, ki ga podcenjujemo, mogoče še vedno. Težko si nekdo kupi klavir ali orgle. Orglice pa se lahko vsak privošči. Dodaja Peterle. Jaz mislim, da. Tudi mislim, upam si trditi, no, da tudi zaradi tega festivala je že precej teh skupinc po Sloveniji, je tudi nekaj, bi rekel, učiteljev. Na večernem gala koncertu so se predstavili tako profesionalni kot ljubiteljski orgličari vseh starosti, od najmlajših do resnično izkušenih.
V metliškem območnem združenju Rdečega križa so 18. leto zapored pripravili dobrodelno akcijo Stopimo skupaj. Njen osrednji dogodek je bil tradicionalni dobrodelni koncert v športni dvorani tamkajšnje osnovne šole. Oblikovali so ga številni nastopajoči, med njimi Helena Blagne, hrvaški pevec Davor Borno in ansambel Tonija Verderberja, ki je nastopil na vseh dosedanjih dobrodelnih koncertih Stopimo skupaj. Lepo je pomagati, imam ta privilegij, da lahko na svoj način skozi glasbo doprinesem, nekaj doprinesem. Če je to vsaj kanček, sem vesela. Enostavno sem človek, ki ne gleda na mejo, ne gleda na razlog, zakaj se zbirajo sredstva, ker vem, da tisti, ki zbirajo, sigurno imajo dober namen. V minulih 17 letih so z dobrodelno akcijo Stopimo skupaj pomagali predvsem pomoči potrebnim družinam in posameznikom. Letos pa je namenjena zbiranju sredstev za nakup EKG aparata za potrebe Metliškega zdravstvenega doma. Žal je trenutno stanje v zdravstvu, samoorganiziranost in financiranje precej neustrezno, ampak na kratek rok se to tudi ne bo uredilo, zato smo stopili skupaj, ker aparat potrebujemo čim prej. EKG aparat, ki ga imajo, je namreč po 10 letih uporabe dotrajan in zastarel. Novega, ki stane okrog 6000 evrov, pa si ne morejo privoščiti, pravi direktorica zdravstvenega doma. Res sem vesela te udeležbe in udeležbe vseh, ki so kakorkoli sodelovali in aparat bo kupljen, o tem bomo javno poročali. Uporabljen bo za dober namen, sigurno za višjo kakovost in varnost naših storitev. Do koncerta, do današnjega dna, dne smo zbrali 2800 evrov donacij. K temu bomo prišteli današnji znesek, kajti predprodaja kart in danes smo uspeli prodati 340 kart, sicer pa akcija teče še do 1. marca in do takrat lahko ljudje še po svojih močeh prispevajo. Vsekakor pa je dobrodelna akcija znova pokazala, da ljudje znajo in hočejo stopiti skupaj ter pomagati, ko gre za dober namen. Naj bo z donacijo ali nakupom stopnice za dobrodelni koncert. Na Otoku se je minuli konec tedna odvijalo balkansko klubsko prvenstvo v namiznem tenisu, na katerem so moči pomerili državni prvaki iz 8 držav. Slovenske barve v moški konkurenci je zastopal namiznoteniški klub Krka, ki je osvojil končno 3. mesto. Novomeščani so se v močni konkurenci, v kateri so prednjačili Turki, izkazali z dobrimi in borbenimi predstavami. Njihov cilj pred turnirjem so bile stopničke, kar so tudi dosegli. V skupino smo prišli s prvim mestom, smo zmagali 3-0, Makedonijo, Kosovo in pa Črnogorom. Včeraj smo po finalu izgubili z Turki 3-0. Žal so bili, malce so bili predobri, ampak danes smo za 3. mesto smo zmagali. Z vstopom Slovenije tudi v Balkansko namizno teniško zvezo smo dobili možnost pač organizirati ta turnir. Tukaj so prvaki iz 8 držav, tako da je v bistvu zelo visok nivo namizno teniške igre. To tekmovanje naj bi zopet postalo tradicionalno in dogodek na Otoku je več kot uspel. Zadovoljen zelo, tudi zelo lep obisk je, sploh včeraj, ko je bila polfinalna tekma med Krko in Bešiktašom, turškim prvakom, so bile v bistvu tribune polne, kar je zelo lep pokazatelj, da širše okolje pa ceni slovenske državne prvake. Slovenski državni prvaki so sicer pod vodstvom Andreje Ojšterk-Urh nastopili v zasedbi Tile Novak, Tilen Cvetko, Neven Karkovič in Peter Hribar. Današnji ponedeljek so zaznamovale prave zimske razmere. Naj bo zato večer toliko prijetnejši in toplejši, tudi v družbi vašega kanala. Hvala za pozornost in lahko noč.